Kakšne koristi prinaša tantrična masaža oziroma zakaj se je dobro udeležiti delavnice tantrične masaže? Naj to povem na enem konkretnem primeru. Prejšnji teden se je na seansi tantrične masaže oglasila stranka, ki je bila slabe volje, bolela jo glava, sama sebi je šla na živce, sama sebi se je smilila. Potem med samo tantrično masažo je bilo pa lepo opazovati, kako se je vračala nazaj v svojo moč, zadovoljstvo, v svoje naravno stanje. In tega ni dosegla preko truda, preko napora, ampak je to dosegla preko prepuščanja, zaupanja, uživanja, preko serije zdravilnih orgazmov. Čeprav ne razumemo, kako delujejo vsi ti principi in mehanizmi v telesu, je vseeno dobro vedeti, da imamo možnost izkoristiti te potencijale naših teles, ki so na en način najbolj sofisticirana tehnologija na tem svetu, pa se ukvarjamo z drugimi tehnologijami. Ni nam treba vedeti, kako naše telo deluje. Lahko pa uporabljamo ta pristop, ta spoštljiv pristop do masaže, zato da se spet sami sebe in partnerja vrnemo v ravnotežje, v harmonijo. In ravno tega se bomo učili na delavnici tantrične masaže. Kako obrat pravi pristop pri masaži, da je masaža učinkovita. Se vidimo na delavnici. Se veselim.